Za slabih 400 tisoč evrov vreden projekt jim je uspelo pridobiti evropska sredstva, tako da obveznost občine znaša le 140 tisoč evrov. Šlo je za obnovo te naše mestne hiše, v kateri smo na novo pridobili vinoteko, trgovinico z domačimi izdelki, protokolarni prostor in še en prostor, kjer lahko predstavljamo filmček o celotni ponudbi Posavja. Do zamisli za ta projekt so prišli. In dejstvo je, da Posavje dejansko vinarstvo nekako združuje, prav tako pa seveda lokalna pridelava tako lokalnih dobrot, hrane in pa tudi rokodelcev. In tudi na osnovi tega smo preko LASA, lokalne aktivne politike, uspeli pridobiti ta evropska sredstva. V prenovljeni mestni hiši je vinskim vitezom in vinski kraljici še posebej pri srcu vinoteka, kjer se bo predstavilo čez 30 vinogradnikov in vinarjev z tukajšnjega območja, se pravi iz Bizeljskega, iz Dolenjskega, in bodo skupaj predstavili svoja odlična ter izjemno kvalitetna vina. Projekt zagotavlja tudi eno delovno mesto. Mi že imamo eno deklico, ki se je kar dobro znašla, zdaj jo bomo še usposobili, da bo znala tudi predstaviti vsa domača vina oziroma vsa posavska vina, ki jih imamo, tako da ja, predvideva človeka, ker projekt brez človeka ni nič. Vrata turizma lahko na stežaj odprejo le zainteresirani vinarji in turistične kmetije. V projektu jih je samo z Bizeljskega več kot 40, ki se bodo trudili privabiti goste.